kako sem dobro spala. Ok, kdo me je zbudil, s kom se moram tokrat poročiti? V predstavi igralka pod drobnogled vzame zgodbo Trnuljčice. To je ljudska pravljica, ki se je s časom spreminjala, tako da je nastalo veliko različic. In v nekaterih je to prebujanje zelo problematično z današnjega vidika, se pravi, v eni verziji, ki jo je napisal italijanski pisatelj Giambattista Basile, pride princ, najde spečo princeso in ga toliko razuname njena lepota, da jo pravzaprav v spanju posili. Vam bolj znana različica je Trnuljčica bratov Grimm, kjer v grad pride princ in jo poljubi. Čuden je, tako da kratko pride brez svojega dovoljenja, zdaj bom pa poljubil. Če pogledamo z današnjega zornega kota, pa če se ne strinjamo recimo s poljubom, kakršnikoli dotikom, ni fajn, da se zgodijo. Ne? Pri branju literature moramo vedno imeti v mislih čas, ko je delo nastalo, in vrednote, v katere so tedaj ljudje verjeli. Kar je bilo nekdaj običajno, danes morda ni več. V tem času so bile ženske pač podrejene, moški so si malo več dovolili kot danes. Devetošolci z osnovne šole Polje so se po predstavi razdelili v skupine in razmišljali, kakšne lastnosti bi morala danes imeti dekleta. Mislim, da mora biti pametna, samozavestna, samostojna, pa pol tudi lepa. Meni se zdi, da fantje iščejo v bistvu ženski lepoto, pa postavo, to predvsem. Razlika je, da so tudi pač punce bolj samostojne in ne potrebujejo toliko moških, kot so na primer v prejšnjih letih. Pa to. Ženskam se zdi, da je najboljš pri ženski, da je pametna, samostojna, da tudi zmore v svojem življenju, da ima neke cilje. Vse pravljice so super, ne gre za to, da ne bi smeli več brati Grimmovih pravljic. Ampak predvsem, da v bistvu nagovorimo te teme in da pokažemo tudi druge možnosti, sodoben pristop do teh tem. Ne diha. Halo, 1, 1, 2. Hiter pridite, tle ena ženska ne diha.